Radijska kateheza. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, dober večer pa tudi našemu katehetu. Z nami je brat Miran Špelič, dober večer želim. Bog daj dobrega. Nocoj bova pogledala razlago Matejevega evangelija in to ne od kogarkoli, ne. Vzela bova v precep Origena, ki je bil svoj čas kar problem, a ne, za nekatere v cerkvi. Tako, za nekatere je še vedno, vendar pa smo ga, bi lahko rekli, uspešno rehabilitirali v zadnjih stoletjih. Origen je prvi zares veliki ekseget sploh v krščanski tradiciji. Privzel je nekaj orodij, ki so jih izdelali že pred njim poganski filologi v Aleksandriji, od koder je tudi on bil doma. Zlasti je razvil postopek, ki se mu stojko reče alegorija, po domače pa bi lahko rekli, da se pove še nekaj drugega zraven tega, kar je recimo na prvi pogled očitno in jasno. Torej gre za to, da iščemo še kakšen dodaten, globlji, višji, bolj duhoven pomen v tistem, kar je že na prvo žogo, na prvi pogled jasno. Torej, nocoj bomo tako razpoloženi, da bo treba, a ne, odpreti naše umske sposobnosti in tudi srčne sposobnosti, da gremo tudi v srce, da bomo razumeli odlomek iz Matejevega evangelija. Kaj konkretno? Mi bomo pogledati, kako Jezus vstopa v Jeruzalem. To je tudi skrivnost, ki se začenja že pravzaprav nocoj in pa pri jutrišnjem prazniku, cvetni nedelji. Pogledali si bomo, kako je Origen videl Jezusovo približevanje svetemu mestu, kaj vse je v tem videl, kako je razložil tudi tiste nenavadne besede, ki so bile tam izrečene. Skratka, pridružili se bomo tisti množici, ki spremlja Jezusa in ki pusti, da Jezus prihaja mednje. Tudi mi želimo, da Jezus pride med nas, da ga priznamo, prepoznamo kot kralja, da mu rečemo hozana in da skušamo razumeti, kaj ta hozana pravzaprav sploh pomeni. Za razumevanje teh alegorij, ali je tukaj potrebno, da človek se nekako umiri in v neki tišini to premelje in premisli, ker se sicer zdijo te podobe lahko, če nismo s srcem in dušo zraven, ne, tudi neko nakladanje navadno. Treba je zares se predvsem malce ustaviti in podvomiti v tisto, da je v tisto, kar nam najprej pride na misel, že vse. Tu je morda bolj kot tista neka res milina srca potrebna pozornost in pa ponižnost. Da si preprosto zastavimo vprašanje, ali to pomeni še kaj, je tukaj le še kaj zraven. In potem seveda pozorno prisluhnemo temu, kar so nam lahko odkrili drugi, modri, modrejši možje in žene iz preteklosti, in se potem od njih naučimo še sami takšnega branja in razlaganja, pa ne samo Svetega pisma, tudi življenjskih dogodkov, tudi dogodkov iz današnjega časa. Kaj nam Gospod hoče sporočiti z neko besedo, z nekim pojavom? Seveda pa je tu treba biti dovolj kritičen, da ne bi pretiravali, kajti alegorija je takrat, kadar nima svojih vajeti, lahko tudi škodljiva. Če se z njo pretirava, potem naenkrat vse postane vse in ni več ničesar jasnega, nič več ni oprijemljivega. Zato je tudi pretiravana alegorija po Origenu postala nekako sumljiva. In jo je šele sodoben čas spet začel, bilo nekaj časa seveda tudi preganjena, nekaj časa so jo nekateri bolj racionalisti tega sploh ne morejo sprejeti. Je pa seveda sedanji čas z eno tako kritično distanco znal ovrednotiti tudi to alegorično eksegezo in alegorični pogled iskanja teh drugih globljih pomenov, seveda pa bolj kot tisto, kar ste prej omenili, srce,
je treba tu biti odprt za duha, za svetega duha, za njegove navdihe. Zato je tudi Origen in njegova šola zelo poudarjala to duhovno razsežnost, razsežnost vodenja svetega duha. Njemu se je treba prepustiti in ob tem seveda tudi razločevati, kaj je od duha in kaj je zgolj sad lastne fantazije. Ja, sej tukaj sem mislila, da je treba duha spustiti v srce in potem ravnati v skladu s tem navdihom. Ti časi se gostijo zdaj pred veliko nočjo, brat Miran, in verjamem, da so naši poslušalci že na tej molitveni poti nekako, da živijo z besedo, ampak potem, ko se za obredje res vse nekako zgosti, kako držati potem to res rdečo nit, da bo ta vertikalna povezava od zgoraj do srca čim manj motena? Mislim, da je zelo dobro, da se na obrede, ki so pred nami ob naslednjem koncu tedna, preprosto in na kratko pripravimo. Da se odpremo za tisto, kar od teh obredov že poznamo, in da potem, ko od obreda pridemo domov, da naredimo kratko, recimo temu, refleksijo. Da premislimo, kaj mi je ta obred nocoj povedal. Ali samo tisto, kar že poznam, ali sem samo spremljal morda kakšne spodrsljaje tistih, ki so vodili obrede, ali pa mi je prek tega obreda spomin na zadnje večerje, spomin na Jezusove smrti, ali na velikonočni vigiliji, ali pa mi je Gospod še kaj spregovoril. Ali sem tudi jaz postal del tega dogajanja, ali sem v to vstopil, ali pa sem bil samo res daljni opazovalec, kot bi gledal film, ki ga lahko izključim, ko ugasnem ekran. Ali sem vstopil v to dogajanje? Ali me je to dogajanje nagovorilo, pretreslo, spodbudilo, okrepilo mojo vero? Tudi temu je namenjen bil nedavno končanju, oziroma zdaj končujoči se misijon, ki naj bi poživil našo vero, to, kar izpovedujemo. In zato lahko tudi tale Origenov tekst, ki ga bomo zdaj prebrali, pomaga k temu, da vstopamo tudi mi kot soudeleženci, ne samo kot nemi opazovalci, ampak kot tisti, ki s svojimi dejanji počnemo nekaj podobnega, kot so počeli tisti, ki so takrat bili del Jezusovega slovesnega vstopanja v Jeruzalem. Potem pa predlagam, brat Miran, da kar preberete prvi odlomek. Učenca sta šla in storila, kar jima je Jezus naročil. Pripeljala sta oslico in oslička in tako dalje do besed: to je Jezus, prerok iz Nazareta v Galileji. V skladu s tem, kar smo prej razpravljali o dveh učencih, poslanih, da odvežeta oslico in z njo oslička, in o vsem, kar je bilo povedano o tem odlomku, pojasnimo še naslednje. Rečeno je, da sta učenca odšla in storila, kar jima je zveličar naročil, ter mu pripeljala oslico in oslička. Nista ju pustila gola, temveč sta ju okrasila z oblačili, ki so izražala milino, in z njimi olepšala oslico in oslička, ki sta ju bila odvezala, s takšnimi rečmi, s kakršnimi sta bila tudi sama okrašena in odeta. To sta storila zato, da bi Gospodova beseda, Logos, jezdil na njiju in počival na njiju, sedeč na oblačilih tistih, ki učijo. Saj je on edini vodnik nad tistimi, ki so odvezani in ga nosijo. Jezus torej sedi na oblačilih učencev, ki učijo, na oblačilih, ki so bila položena na oslico in oslička, saj mora vsak človek Kristusu, ponišnemu kralju, ki jezdi na tovornem živinčetu in mladem osličku, darovati nekaj svojega. Torej, cel kup primer, cel kup take domišljije, lahko se nam je zdaj sprožilo, ko smo to slišali, obleke, pa osliček, pa Jezus na vsem tem. Kaj naj potegnemo zase, da bomo imeli nekaj od te razlage? Tu imamo pravzaprav
opisani z osličkom in oslico ter učencema dve skupini vernikov. Na eni strani imamo dva učenca in ta dva prispevata svoje oblačila, dasta nekaj svojega. Oblačila, s katerimi sta ona ogrnjena, odeta, okrašena, položita na osla in oslička. In s tem, zakaj že? Za to, da bi Logos jezdil na njiju, počival na njiju. Torej, on sedi na oblačilih tistih, ki učijo, ker sta učenca, ki sta poslana učiti. Oni torej, potem pa imamo še oslička in oslico, tovorni živinčeti, ki pa prispevata svoj hrbet, svojo sposobnost, da nosita. Zdaj, imamo učence, ki se učijo in imamo oslico in oslička, ki nosita, ki imata moč, da tovorita. To sta zdaj pač dve skupini vernikov, o kateri bo Origen še naprej spregovoril, vendar pa pomembno je, da vsak da tisto, kar je njegovo. Tisti, ki zmorejo nositi, naj nosijo, tisti, ki so močni, tisti pa, ki so sposobni učenja, da se učijo, tisti pa naj potem tudi učijo druge. Imamo torej pri Jezusovem prihodu, ko Jezus prihaja na svet, potrebuje nosilce, tiste, ki ga nosijo, in tiste, ki njegov nauk posredujejo. To sta nekako dva različna načina posredovanja evangelija. En ni drugi. Eden ni boljši kot drugi in drugi ni slabši kot prvi. Oba sta pomembna. Ja, tako tudi Marta, ki jo je vznemirjalo mnogo stvari, Marija pa je sedela pri Marta in Marija. Tako, ja. Pomembno pa je tudi, da pokaže, da Kristus je tu ponižni kralj. On je tukaj kralj, ki se poniža in ki prihaja v svoje kraljevsko mesto, v Jeruzalem, in vsak, ki je tam zraven, naj mu pa da tisto svoje. Nov odlomek. Zdaj predlagam, brat Miran, da nadaljujeva z Origenom in njegovo razlago Matejevega evangelija. Velika množica je pogrinjala svoja oblačila po poti, drugi pa so lomili veje z dreves in jih razprostirali po poti. Torej, velika množica je skupaj z Jezusom vstopila v Jeruzalem. Ti ljudje so pokazali sad sprejemanja odrešenika tako, da so pod njega polagali svoja oblačila, podobno kot so prej z njimi okrasili oslico in oslička, na katerem je sedel. Ob poti, po kateri je Jezus vodil oslico in oslička proti Jeruzalemu, je množica razprostirala svoja oblačila, da bi tako oslica in osliček hodila proti svetemu mestu z nogami, očiščenimi zemlje in zemeljskih skrbi, brez vsakršne umazanije. No, kako naj si pa to razlagamo? V bistvu je Origen tukaj samo povzel, v velikem delu tega teksta, samo povzel dogajanje, opisal, na koncu pa je še dodal tisto res alegorično noto, ko reče, da so te noge oslička in oslice, da so bile očiščene zemlje in zemeljskih skrbi brez umazanije. Namen tega razgrinjanja oblačil po tleh, najprej so bila oblačila na oslici in osličku, potem pa še po tleh, namen teh je, da se oslica in osliček ne dotakneta zemeljskih skrbi in umazanije. Seveda tukaj ne gre za fizično, ni predvsem mišljena fizična umazanija, ampak moralna. Ta oblačila pomenijo, da so ljudje, ki so bili tam, omogočili tistim, ki nosijo Jezusa, da se tudi sami ne omadežujejo, da so čisti. To je tudi ena od pomembnih nalog kristjana, da pomaga bratu, sestri k temu, da se ne omadežuje z grehom. Da tudi svojim oblačilom, svojo
skrbjo svojo, z nečim, kar je njegovo, prepreči greh. To ni tako enostavno, ker se ali s tem onemogoča in svobodo od svojega sobrata, sestre, ali pa mu s tem dejansko pomaga k ljubezni. Ljubezni tudi do Kristusa, da Kristusova pot ni omadeževana. Da se evangelij, ki se oznanja na čist način, ne pa s prehudimi grešniki. Vsi smo grešniki, ampak vseeno je čisto nekaj drugega, če nam sveti Janez Pavel II kaj pove, ali pa če pri oznanjevalcu takoj opazimo vse njegovo grešno življenje. Brat Miran, zdaj predstavljam si, da si naši poslušalci lahko prikličejo v spomin, morda tudi iz kakšnega filma, kako Jezus pride v Jeruzalem, pa tiste veje, palmove, kako so ga pozdravljali, kakšno je bilo navdušenje, kako je vrelo v ljudeh. Potem pa Jezus nekako stalno govori, moje kraljestvo ni od tega sveta. In tukaj se mi zdi, da je ena taka zanka, v katero se vedno ujamemo, ko skušamo, prinesti nekaj te vere v Jezusa. Na koncu je vedno moje kraljestvo ni od tega sveta. Kako naj si to razlagamo? Vendar pa Kristus prihaja v ta svet, da oznani svoje kraljestvo. Njegovo kraljestvo ni brez tega sveta. In zato ne prihaja v veličastni povorki več 100 ali 1000 konj, ampak na osličku in oslici, kot ponižen kralj. Pokaže, kaj je vrednota, in s tem pokaže vrednota nebeškega kraljestva, ki pa se gradi tu, na tem svetu. Čeprav to kraljestvo ni od tega sveta, pomeni ni od vrednot tega sveta. Ni od vrednot, ki jih poganja samoljubje in prevladovanje nad drugimi, ampak je od kraljestva, ki je kraljestvo od tistega in takšnega sveta, ki je sposoben sprejeti načela ljubezni, darovanja, žrtve tudi. Zato pa je Hozani sledilo še kaj drugega nekaj dni kasneje, ker ga niso vsi razumeli. Vendar pa tudi njegovo kraljestvo je treba sprejeti najprej že v tem svetu in v ta svet vnašati prvine in vrline nebeškega kraljestva. Vsa civilizacija je pravzaprav zgrajena na tem, da nekdo žrtvuje nekaj svojega, zato da bo nekdo tretji, nekdo, ki zmore manj, imel kakšno korist od tega. In to je v skrajni meri pokazal Jezus Kristus, ki je najbolj nedolžen daroval samega sebe, zato da bi odrešil vse ljudi, vse nas. Tega se mi zdi, da ne moremo čisto dobro razumeti, ker se temu praznovanju priključujemo tako, bolj kot opazovalci, gremo k obredom, ampak vprašanje je zdaj, koliko vsega tega vsak človek spusti v svoje srce. Zakaj je tako? Mislim, da nas Origen ravno vabi k temu, da bi vstopili v to dogajanje. Ne vem, če je najbolj nujno ugotoviti, zakaj je tako, ampak je pomembno, da naredimo korak iz tega proti dejavnemu sodelovanju. Da se pustimo spodbuditi tudi tem svetim možem iz preteklosti, da iz opazovalcev postanemo soudeleženci. In da kot soudeleženci naredimo tisto, kar je v naši moči. Nihče se ne more tako darovati, kot se je daroval Kristus, ampak vsak pa je poklican, da se mu priliči, kolikor pač zmore. Da da tisto, kar je, da se vključi v eno teh skupin. In poglejmo naprej v besedilu, kako je Origen analiziral, kdo vse je lahko soudeležen pri Jezusovem slovesnem vhodu v Jeruzalem. Vidimo tudi tretjo skupino, poleg 2 učencev in množice, ki je pogrinjala oblačila. Drugi so namreč urejali lep okras poti, po kateri je Jezus jezdil, in ta lepi okras so predstavljale veje, ki so jih lomili z dreves in jih polagali tisti,
ki so že položili tudi svoje oblačila. V tem primeru imamo 4 skupine. Učenca, ki sta razvezala živali, oslico in oslička, veliko množico in pa tiste, ki so lomili veje in jih polagali po poti. No, tukaj zdaj spet vidimo, da so ljudje nekako razslojeni, ampak če smemo sklepati po Mariji in Marti, a ne, so vsi vredni za enega, vsak je vreden za enega. In vsak prispeva tisto, kar ima pri roki, tisto, s čimer je že obdarjen. Nihče ni izključen. To Origen v svojem času verjetno cilja na skupine gnostikov, ki so se imeli za boljše, za vrednejše, za edine poklicane in so zato seveda izločevali preprosteže in neuke. Origen pa spodbuja preproste in neuke, naj se vendar poučijo, vendar pa jih ne izključi. Vsi so poklicani v Božje kraljestvo. In tudi danes bi se lahko morali malo paziti, da ne bi s prezirom zavračali drugih, češ, mi smo pa zdaj tisti pravi kristjani, oni drugi pa niso. Oni so pa zgrešili pot. Smo različni. In ta raznolikost prinaša pravzaprav bogastvo Božje kraljestvo, vendar pa Origen in tudi mi bi morali vedno spodbujati, da vsak da od sebe vse tisto, kar zmore. Smo različni po sposobnostih, vendar pa vsak lahko da vse tisto, kar zmore dati. Ja, s tem, da nekatere skupine ljudi prebivalstvo resnično preizkušajo. Vemo, da imajo na Dolenjskem recimo težave z Romi, ki se imajo tudi za kristjane, pa so tudi zelo pobožni, pa za krst naredijo res veliko slavje. Kako pa v tem primeru? Mislim, da je tudi tu kar nekaj dobrih praks tistih, ki se srcem posvečajo tudi romski pastorali in je dobro slediti bolj njim, kot pa kakim oddaljenim teoretikom. Treba je prisluhniti ljudem, ki imajo živ stik in potem storiti tisto, kar se pač kar vsakdo zmore. Tudi tu imamo različne sposobnosti. Vedno pa je treba paziti, da ne bi koga izključevali iz poklicanosti v Božje kraljestvo. Ja, se pravi, potolažiti verjetno potem tudi domačine in duhovnike, ki jim iz cerkve izginja denar in iz hleva kakšen prašiček domačinom in tako naprej. In žlebovi iz cerkve. Vidim, da vam je znana problematika. Temu se vsekakor treba na neki način upreti, vendar pa ne na način, da bi se zato zapiralo Božje kraljestvo. Ja. Brat Miran, nama je ostalo še kaj Matejevega evangelija oziroma Origenove razlage. Še 5. in 6. skupino bo Origen poiskal. No, poglejva. Zdi se mi, da se omenja tudi 5. in 6. skupina med tistimi, ki so šli pred Jezusom in tistimi, ki so mu sledili. Lahko bi rekli, da so tisti, ki so šli pred Jezusom, pripadniki izraelskega ljudstva pred njegovim prihodom, pravični ali preroki. Medtem ko so tisti, ki hodijo za njim, predstavljajo tiste, pravični in preroki. A boš kar zdaj takoj? Ne, bom pustila, pa si bomo označila, brez skrbi, kar narediti. Medtem ko tisti, ki hodijo za njim, predstavljajo tiste, ki so po njegovem prihodu sprejeli logos, besedo, ne bodo to pravični ali apostoli Kristusa. Vendar tisti, ki so šli pred njim, niso govorili nič drugega kot tisti, ki so hodili za njim. Vsi so skupaj klicali v en glas, enodušno, hvalili človekov prihod zveličarja z vzklikom Hozana Davidovemu sinu in hvalili njegov drugi prihod, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, ter hvalili njegovo poveličanje v sveti kraj z besedami Hozana na višavah. Kako naj zdaj to razumemo?
Morda tu pride res prav tistim, ki ste pri računalnikih in na telefonih, da si tole besedilo pogledate malo pobliže, ker ga je pri enem poslušanju morda malce težje dojeti. Origenove misli so včasih tako prodorne in hitre, da so jih njegovi učenci, ki so to poslušali, lahko hitro razumeli, ampak samo še opomba, tole ni bilo mišljeno kot homilija, to besedilo, ampak kot predavanje. To je sad njegovega predavanja učencem, ki so ga bili vajeni, ki so poznali njegove miselne preskoke in ni bilo za vso to veliko množico, za katero pa je v homilijah Origen tudi morda malo preprosteje povedal iste stvari. Hoče povedati, da sta ti dve skupini, teh, ki hodijo pred Kristusom in za Kristusom, podoba izraelskega ljudstva, ki pripravlja njegov prihod, in podoba njegovih učencev, ki ga oznanjajo po njegovem prihodu, vendar pa je sporočilo stare in nove zaveze identično. In to sporočilo on prepoznava v treh vzklikih, ki jih evangelist navaja. To so Hozana Davidovemu sinu, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, in pa Hozana na višavah, pri čemer tisto prvo Hozana Davidovemu sinu, Davidov sin, stara zaveza, bolj nekako nakazuje njegov prvi prihod, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, da je s tem mišljen njegov drugi prihod ob koncu časov, in da je Hozana na višavah mišljeno na njegov vnebohod. To so pač trije Jezusovi prihodi, v zadnji tudi v ta nebeški večni Jeruzalem. In vse to je sporočilo stare in nove zaveze. Stara in nova zaveza, ki so jo markioniti, pa tudi nekateri gnostiki ločevali. Origen staro in novo zavezo tukaj poveže, ker pravi, tako stara kot nova zaveza govorita o Kristusovem prvem, drugem prihodu in njegovem vnebohodu. In to razvozla iz tega vzklika množic, ki so pred njim in za njim. To pa je zares že alegorija. Iz tega, kar so množice, ki hodijo pred njim in za njim, fizično vzklikale in enako spredaj in zadaj, iz tega on potegne enovitost Svetega pisma in glavno vsebino Svetega pisma. Da Sveto pismo govori o tem, o Jezusovem prvem prihodu, o njegovem drugem prihodu ob koncu času in o njegovi slavi po nebohodu. Ja, saj povzetek Svetega pisma je, a ne, to, da se kot po prvem psalmu, a ne, taka in taka pot obstajata, dobra in slaba, se pravi, in blagor tistim, ki so v družbi ljudi, ki si prizadevajo za dobro, to nekako vemo, ampak ali vse te razlage, to, kar zdaj poslušamo, pravzaprav ne peljejo človeka stran, da se ustavlja pri teh nekih silnih podobah, namesto da bi naobrnil vprašanje na svoje srce in rekel, kaj delam prav, kaj delam narobe, tukaj se skušam popraviti in tako naprej. Kako gledate vi na to? Zelo dobro ste uganili, v katero smer bo šel Origen pri svoji nadaljnji razlagi. Še malo se pomudi pri samih besedah, ki jih je on pač obvladal, tudi hebrejske, potem pa je šel natanko v to smer. Zato pojdijo še k temu Origenovemu besedilu, potem pa bova videla, kako je to apliciral na vero vsakega posameznika in kakšno domačo nalogo je potem dal svojim študentom. Z omenjenimi tremi vzkliki, ki so jih enodušno izgovarjali, tako tisti, ki so šli pred Jezusom, kot tisti, ki so mu sledili, je on vstopal v pravi Jeruzalem. Po vsem tem si poglejmo še, kaj pomeni vzklik Hozana Davidovemu sinu, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, Hozana na višavah. Izraz blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, je v tej obliki zapisan v psalmu, ki v nekaterih rokopisih nosi številko 117. Zdi se mi, da so besede pred tem vzklikom, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, v hebrejščini izražene kot Hozana Davidovemu sinu in ne z običajno prošnjo Gospod reši, prosim. Hebrejsko besedilo se glasi Ana Adonai Osiana, Ana Adonai Asliana, Baruk Abba Besaim Adonai. Zdi se mi, da so evangeliji
ki so jih naknadno napisali Grki, ki niso poznali hebrejskega jezika, pomešali izraze, uporabljene v tem odlomku iz omenjenega psalma. Če pa si želiš natančen prevod tega besedila, poslušaj, kako ga je prevedel Aquila, ki pravi: Gospod reši, prosim, Gospod pomagaj, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. No, zdaj pa čakamo še razlago. Tu je Origen preprosto povedal, da zna hebrejsko in da zna tudi, da vidi, kaj se je dogajalo v času prevajanja Svetega pisma iz hebrejščine v grščino, kako so nekateri tudi kakšne besede malo premetali in kako to premetavanje besed ni vedno bilo po njegovem najustreznejše. Zato ponudi še alternativni Aquilov prevod. Ne tisti Septuagintin, ki je bil nekako standarden tistega časa, ampak tudi Aquilov, ki pa je strogo in hudo dobeseden. Zato, da bi tudi tisti, ki ne znajo hebrejsko, se malce približali samemu izvirnemu besedilu. To pomeni, iz tega odlomka je jasno, da Origenovo razlaganje Svetega pisma ni samo alegorično, ampak da najprej se ustavi pri dobesednem, pri besedi sami. Najprej skuša dobro razumeti čudno besedo hozana, ki pomeni Gospod reši, prosim. In druga varianta tam Gospod pomagaj. Potem šele gre naprej na vse te alegorične. Zanimivo je, da tega izraza hozana, da ga prevajalci sedemdeseterice in tudi Hieronim Vulgati niso prevajali, ampak so pustili hozana. In tudi mi imamo hozana na višavih, jo poznamo. Hieronim je v svojih pismih nekim prijateljem tudi razlagal, ki so ga spraševali, pa kaj pomeni ta hozana? V italijanščini obstaja celo italijanski glagol ozanare, hozanati. Se pravi, vzklikati nekomu živijo, bla. Vendar pa od tega naprej Origen stopi proti alegorični razlagi, proti tem, da iz tega vidi, da Jezus prihaja, da je prišel, da bo prišel in da bo potem še vstopil v slavo. To je pa njegova alegorična razlaga, ki pa, zanimivo, ni obvezujoča. On je ne razume kot edino možno in kot zavezujoča za vse. Potem pa zaključi pravzaprav še s povzetkom in pa z domačo nalogo. Naj zdaj ponovno povzamemo pomen tega odlomka. Lahko rečemo, da sta bodisi Pavel in Peter ali pa katerakoli druga učitelja po Jezusovem naročilu razvezala vezi tistih izmed obrezanih in neobrezanih, ter jih tako okrasila in pripravila, da bi lahko logos, beseda, jezdil na njih ob vstopu v Jeruzalem. Vse ostalo sledi isti razlagi. Po drugi plati pa lahko to razumemo tudi duhovno. Vedno, ko kdo sprejme Jezusa, mu pripravi pot tako, da razgrne svoje oblačila, svoje življenje, jo okrasi z vejami in gre pred njim ali za njim. In tako lahko rečemo, da vsak človek z dejanji, ki jih je že storil, hodi pred Jezusom, z dejanji, ki jih bo še storil, pa hodi za njim in izgovarja besede, ki so zapisane v Evangeliju. To je naše razumevanje tega odlomka. Če pa kdo drugače misli, naj kar sam poišče in razloži še večje stvari. Brat Miran, ali mislite, da je mogoče najti še večje stvari? V teoriji, recimo. Origen je k temu spodbujal svoje učence in je odprl pota in je pravzaprav avtor iz 2., 3. stoletja. Njemu so sledili po tej poti še mnogi drugi razlagalci. Ciril Jeruzalemski, Avguštin in še mnogi eksegeti. In zato lahko tudi je vsak od nas poklican, da išče in da vidi in da morda na osnovi teh Origenovih besed nase nanaša, narediti neke vrste aplikacijo za sebe
kaj to pomeni, da ali hodi pred Jezusom ali hodi za njim. Pomembno je, da smo v tej družbi, da nismo samo daljni gledalci in opazovalci, pač pa da lomimo veje, da pogrinjamo oblačila. Kaj pa zdaj konkretno to pomeni v današnjem dnevu in jutrišnjem, to pa mora vsak potem sam odkriti. In to je zdaj zanj tista večja stvar. Ker tega mu ne more povedati noben Origen, noben Avguštin, ampak lahko samo vsak sam pogleda vase in vidi, kaj stori za to, da Jezus lahko pride v Jeruzalem današnjega časa. Jezus še vedno prihaja, tudi za te praznike, ki so pred nami, želi priti med nas in kje bomo zdaj mi soudeleženi pri tem njegovem prihodu, kaj mu bomo ponudili. Ko ste rekli aplikacija, mi je v misel prišla podoba Jakoba in lestve v nebo in pravzaprav je ta lestev neskončna, ne? Tako kot ima vsak človek, če se res da na razpolago, če res sklene to zavezo z Bogom in verjame, so vse možnosti nenehno odprte in vedno se to nekako prenavlja in gre še na bolje z Božjo pomočjo. Janez Lestvičnik je prav imenovan po tej lestvi, je v pozni antiki povedal, da je vsaka lestev ima veliko klinov, veliko stopnic, veliko stopenj in vse to je treba odkrivati, da hodimo po tej poti, da z nje ne pademo dol, ampak da se vzpenjamo. To so pa naše preproste dejanja, ki jih ne more nihče drug prehoditi razen nas samih. Brat Miran, kakšni naj bi bili velikonočni kristjani? Potem, ko zdaj za te praznike odpremo srce, spustimo to Božje delovanje nekako vase in smo hvaležni za to sopotništvo z Jezusom Kristusom in brati in sestrami. Kakšni naj bomo potem, ko to doživimo? Enaki in drugačni. Ne smemo se varati in reči, da bo vse drugače, kot je bilo prej. Ostajamo to, kar smo, s temi darovi, ki jih imamo. Hkrati pa nam lahko vsaki prazniki odkrijejo še kako novo plat našega življenja, kako novo obdarjenost, novo moč. Kajti naše moči ne samo pešajo, tudi v bistvu rastejo, tudi poglabljajo se. Da bi na tej poti lahko storili tisto, kar od nas Gospod pričakuje. On je edini odrešenik, mi ne bomo nikogar odrešili, on vse odreši, ampak želi nas imeti ob sebi. Zato ni sam potihem o polnoči brez navzočnosti drugih vstopil v Jeruzalem, ampak je prišel med množico. In del te množice, del svojim preprostim, majhnim prispevkom smo tudi mi. Samo da naredimo ta prispevek, da odpremo svoja usta, da nekaj izrečemo, da naše dejanja to potrdijo. Velikonočni kristjan ni tisti, ki je zaprt sam vase, ampak ki velikonočno oznanilo potem posreduje v svet s svojim življenjem in svojimi besedami in svojimi dejanji. Ja. In to so potem ti klini na lestvi, to so potem obleke, veje, to je zdaj tisto nošenje tovornega živinčeta, Jezusa prinesti na svet kot usliček. Ja, brat Miran, najlepša hvala zdaj za vse povedano, zdaj naj v čas že malo preganja, zato bomo opozorili samo še naše poslušalce, naj gredo na spletno stran Radia Ognjišče, naši očetje v veri, tam bodo videli vse to, kar ste prebrali, tudi zapisano. Končala bi pa z eno prelepo molitvijo svetega Frančiška Asiškega, verjamem, da se boste kot njegov sobrat, strinjali z njo. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Daj mi pravo vero, trdno upanje, popolno ljubezen, globoko ponižnost, razumnost in spoznanje, da se bom držal tvojih zapovedi. Amen. Brat Miran, najlepša hvala in vam želim doživete velikonočne praznike. Bi vam in vsem poslušalcem veliko blagoslova. Radijska kateheza.